V nedeljo, 11. novembra ob 17. uri, vljudno vabljeni v telovadnico osnovne šole Sveti Juri na Goričkem na drugi Martinov koncert. Zabavali vas bodo Korado in Franci s pevko Anito, Marina Huber, Gitano Band, Bogdana Gorza, Drago Jošar, Weekend Band, trebušna plesavka Alja Šar. Z nami bo tudi legenda hrvaške zabavne glasbe Duško Lokin, humorist Lajči, ki bo povezoval program, glavni sponzor koncerta Zlatarna Danč iz Murske Sobote ter organizator koncerta, moderator Franc Gorza. Torej, v nedeljo, 11. novembra ob 17. uri, vljudno vabljeni na drugi Martinov koncert telovadnice osnovne šole Sveti Juri v občini Rogašovci. Vstopnice so že v predprodaji v slaščičarni Štručka v Rogašovcih, v Zlatarni Danč v Murski Soboti ter uro pred koncertom.